Ukrajina, konflikt v Ukrajini. A lahko malo poveš svoj vidik, pa če greva od začetka? Kako se je stvar začela, kako jo ti vidiš, pa kako je nek javni diskurs okoli tega, ne? Ker tukaj je meni bilo precej šokantno, ker se navizujejo naprej na novinarstvo, na v bistvu diskurs na družbenih omrežjih, a ne? Ker je bilo na začetku celo, veliko je bilo govora o tem, da vojna sploh ne obstaja. Ne? Mi smo v bistvu prišli do točke, ne? Kjer živimo v popolno drugačnih realnostih, a ne? Zaradi družbenih omrežij. A ne? In zdaj imamo grupo ljudi, ki je nagnjena k teorijam zarot, zelo cinično gleda na našo civilizacijo kot celoto, zelo cinično gleda na vse medije, na vse institucije, a ne? In v bistvu se mi zdi, da pride do tega, da če zgleda nekaj tako, bo um tega človeka šel v obratno smer od tega. Bo rekel, verjetno je popolno nasprotje tega. Se pravi, gleda informacije zajema pa dokaze, ampak vse, kar dobi, bo on šel na drugo stran. Ne? To se mi je zdel pri koroni, da se je dogajala, ne? In pri vojni v Ukrajini in vseh ostalih stvarih, ki jih bomo mi mogli kolektivno rešiti kasneje v prihodnosti. A ne? Kako bomo mi sploh najdel skupen jezik, če nekdo že reče, aha, imamo konflikt tam, goro informacij, da se to dogaja, goro dokazov, lahko se usedeš na vlak, greš tja, ampak zanikajo v bistvu eno tako stvar. Ne? Zanikajo realnost. Ne? Ampak dobro, to je poseben aspekt tega. Ne? Bolj se lahko sredotočiva na splošno, na ta konflikt. Ne? Le, algoritmi so upravili sjajno delo. Ne? FSB, ruske obveščevalne službe in propaganda pa v zadnjih 8-9 letih pa sploh. A ne? In so že to paralelno. Sam sekundo. Otroci vedni, vse sorry. Ja, algoritmi so pravili sjajno delo, ne, sploh pa FSB, Ruska varnostno obveščevalna služba, s svojim propagandnim obsegajočim aparatom tudi, ne, v zadnjih 8-9 letih. Zelo težko mi je govoriti o vojni v Ukrajini, ne, zato ker v bistvu mi je zelo težko govoriti o vseh ključnih dogodkih našega časa, ne? Zato ker, če se ne vzuje na prejšnjo poglavje te debate, ne, novinarstvo, se mi zdi, da v nekem takem oskem prostoru nagovarjam samo prepričane, ne? A veš, v bistvu je že praktično nemogoče ustvariti most med eno, drugo, mogoče tretjo skupino prepričanih ljudi, ne? In pač moja metodologija je vedno bila ista, greš na teren, si z ljudmi, vidiš svojimi očmi, poveš, kaj si videl in to je to. Ne? In pri Ukrajini počnem isto, kljub temu, da sem rekel, da sem se iz vojnega poročanja upokojil. Ne? A te lahko samo malo zmotim. Rekel si, greš tja, pogovarja se z ljudmi, a si v primeru ukrajinske vojne šel na stran tudi ruskih? Ne da se. Ne da se, ok. Ne da se, zato ker grejo tja lahko samo ljudje, ki so akreditirani na ruski strani. Ne. Tako pač je v Ukrajini. Ne? Vojna v Ukrajini je agresija kolonialno-imperialna ene gigantske države na sosedno državo. In nadšel. Vse ostalo so šumi. Zakaj? Točno misliš, zakaj agresija? Ta zadnji stavek, zakaj agresija, ja. Ker tukaj slišimo več argumentov, opravičevanje. Opravičevanje je nemogoče. Ne? Nobene agresije ni mogoče opravičati. Ne? Se jo da seveda racionalizirati, se jo da razstaviti na lineje, se jo da argumentirati, opravičati pač ne. Ključni razlog je dolgotrajna želja Vladimira Putina, njegovega ožjega kroga, predvsem njegovih, kako bi rekel, spiritualnih voditeljev po obnovi v najbolj v takem širšem kontekstu sovjetskega imperija. Ne?
stalno ponavljanje, da bi pač to bila največja geostrateška katastrofa 20. stoletja, ne propad Sovjetske zveze. Vse mogoče v resnici bila, ne, se bo izkazalo z desetletji, ali pa se mogoče že kaže zdaj, je temeljna podstat tega konflikta. Ne. Negacija ukrajinske neodvisnosti, ukrajinske kulture, ukrajinskega jezika je stara toliko, kot so stari rusko-ukrajinski odnosi. Z aneksijo Krima 2014 in praktičnim neodzivom mednarodne skupnosti na to je postalo jasno. Mal so bile sankcije, ne? Ma ja, smešne. A ne? Mal so bile sankcije, ja, tako. Ne? Tako ja, se sem rekel, veteljico, točno. Ne? Je postalo jasno, da si Moskva lahko dovoli še veliko več, a ne? In to je bil čas, ko je Ukrajina pač praktično kot država bila bolj ali manj sesuta, ne? In je bilo mogoče z njo seveda izrazito manipulirati. Ne? Ukrajina leta 2014, pa pred letom 2014 je bila precej drugačna država, kot je zdaj. Precej manj neodvisna, precej bolj odvisna od oligarhov, precej bolj, bistveno bolj skorumpirana in precej bolj odprta za manipulacije strani zunanjih sil. Ne? Po leto 2014, še posebej po letu 2015 in po ruskem upadu v Donbas, a ne, militarizacijo tega prostora, kjer tudi Ukrajina seveda ni nedolžna, ne, so se pa stvari začele spreminjati. Ne. Ukrajina je se začela precej ekonomsko in politično veliko bolj postavljati na lastne noge. Posmerjati proti zahodu. Ja, tudi ne obstaja ena sama Ukrajina v resnici, ne, tako, veš, Ukrajina je res gigantska država, tako da ti prideš iz enega dela na drugega, se voziš, ne vem, 15 ur, ne, veš, in mi Ukrajino tako vidimo precej narobe, ne, veš, tako, samo ena stvar, ne, mi smo recimo, Slovenija je bila v zahodno Ukrajino z Galicijo, v skupni državi dlje kot v nekdani Jugoslaviji. A ne? Lviv je, ne vem, recimo Ljubljani, bolj podoben kot katerokoli ex-jugoslovansko mesto. Ne? In tudi, ne vem, neke skupne kulturne vezi so enormne. Ne? In v bistvu, tako še več, ne? V prvi svetovni vojni je v Galiciji, delu Polske in Ukrajine, a ne, umrlo že v prvih mesecih, že v jesen, poznem poletju jeseni 2014, več slovenskih fantov in mož, kukor jih je, umrl praktično v celi drugi svetovni vojni. 1914? Ja. 2014 si rekel, 1914, sam hočem. 2014 sem rekel, ja, okay, sam ne, 1914 je v prvi svetovni vojni. A ne? In v Galiciji je tisoče in tisoče slovenskih grobov. Ne? To je, in to je tako kulturno, zgodovinsko zelo blizu našega jedra. Ne? In tudi zaradi tega bi mogel ta prostor ful bolj poznati, ful bolj razumeti. Ne? Ampak glede na to, kako se reče, da smo bili v prvi svetovni vojni na napačni strani, a ne? In so zgodovino pisali vedno zmagovalci, če uporabimo še en kliše, je v bistvu bila prva svetovna vojna iz našega kolektivnega spomina praktično izbrisana. Ne? In šele z napori Muzeja novejše zgodovine, pod vodstvom Kaje Šero, ki je v bistvu tak v zadnjih letih, a ne, dokler ni prišel do menjave strani nekdanje prejšnje oblasti, je v bistvu prva svetovna vojna res penetrirala v javni diskurs Slovenije, a ne, recimo ob stoletnici začetka lete. A ne. In razumevanje prve svetovne vojne je tudi izrazito pomembno za razumevanje Ukrajine danes. A ne. In seveda je zahodni pritiski, širitev NATO in tako naprej vplivalo na odločanje Moskve. O tem ni nobenega dvoma. Ne? Ampak bi rekel, to je zelo podobno, ne, ko bi rekel, ok, Versajska pogodba je rodila nacizem. Ne? Vsak, zakaj ima svoj, zato ki se vračamo lahko na začetak pogovorov, a ne, na enega pogovora, da v bistvu to iskanje preconditions, a ne, ob koncu dneva pripelje do tega, da je vsak dolžen tudi na kolektivni ravni, torej lahko upravičiš genocid in holokaust. A ne. In zato se tega izrazito bojim, ker se mi zdi, da
tudi s pomočjo algoritmov gremo ravno to smer. In seveda, ob koncu dneva je to mogoče celo res. Vsaka odločitev je pač sestavljena iz nadkompleksnosti. A ne? In je dejansko etično sploh ne moš presvojati, kaj ti kaj v biokemiji pa etika sploh je. A ne? In če so malo bolj geopolitična, malo bolj realno, socialno-ekonomska, ta vojna je presenetila v resnici najbolj tiste, ki so najbolj dobili po glavi, ne? Civilno prebivalstvo. Na njo so bili pripravljeni vsi njeni ključni akterji. Ne? In to je v bistvu prva vojna, ne? Pa veš, ne bomo, ne vem, the war has been televised. Tako, ne bomo, the war has been televised. Tako. Televised, yeah. Ja. Ne, ne bomo govorili o tem, da že z vietnamsko vojno so se stvari spremenile, prišla na televizijo, s prvo zalivsko vojno, prvi neposredni prenosi v živo 24/7 CNN in tako naprej. Ta vojna je pa prvič absolutno transparentna za upletene vojno, govorimo o vojskah, a ne? Zato, ker v bistvu poteka preko satelitov, a ne? Vsi vidijo vse ves čas, v tej vojni praktično ni skrivalnica. Ne? Odprte karte, ja. Ker ne more biti drugačne, ne? In pizdarija na fronti rata, ko zmanjka interneta. Z takih drugačnih razlogov vstopa Elon Musk. Ne? To je izrazito fascinantno, čisto, ko bi rekel, brvoslovno, vojaško upozorjajoč ta konflikt. Ne? Vse je predvidljivo, razen ko v resnici zmanjka štroma. No, ne? In takrat pa pač sta zmedene obe strani. Ne? In glih, tako, pač na začetku vojne so Rusi zadžemali velik del ukrajinskih komunikacij, ko so se pripravljali na to. Ne? Ampak so med žemanjem ukrajinskih komunikacij uporabljali orodje, ki je imelo ful kitajskih sestavnih delov in to so shekali Ukrajinci in so v bistvu preko ruskega džemanja ukrajinskih komunikacij Rusi potem zjebali svojo in ostali odrezani v zaledju Kijeva recimo in v bistvu to bo eden ključnih razlogov, da so se tam tudi po vojaškem porazu mogli umakniti. Take bizarne stvari so se dogajale na začetku vojne. Ne? In veš, pa še to zgodbo Starlinka in vse, veš, ko v bistvu se obe strani so se bojita za, ko bi rekel, ekstraterestrialno internetno povezavo. A ne? What the fuck? Ne? Ampak se vrnimo se pa k civilnim žrtvam. A ne? Včeraj je bilo preseženo število 15 milijonov ljudi, ki je za tega konflikta mogli zapustiti svoje domove. 7,8 milijonov Ukrajincev je v času te vojne, glavnina v prvih dveh mesecih, odšlo v tujino. 7,2 milijona razseljenih znotraj države. Ne? 50% energetske infrastrukture so Rusi od začetka oktobra do zdaj popolnoma uničili. Ne? Velik del zdravstvenega sistema in tako naprej. Zaradi porušene infrastrukture tudi dostop za humanitarno pomoč praktično nemogočena. Ne? Na moče, ki so pod ruskim nadzorom, je praktično nemogoče prijeti humanitarnim organizacijam iz tega strani, z te strani sveta. Ne? In v bistvu se je velika humanitarna tragedija, katastrofa v Ukrajini šele začenja. Ne? Kdo zmaguje? Nihče. Ok. To nisem rekel kar tako, a ne? Dejansko ne zmaguje nihče, zato ker je, ko bi rekel, frontna črta na vzhodu Ukrajine. A ne? Je v bistvu dolga preko 1000 kilometrov. A ne? In ne glede na ta digitaliziran od zgore na zdol viden fight, a ne? Je pa tam v bistvu ta nekak fizična podoba vojne pa zelo spominjena, recimo na prvo svetovno vojno, na Zomo in tako naprej, na Verdun, ker gre v bistvu za dolge in dolge in dolge stotine kilometrov strelskih jarkov in tako eno statično fronto. Ne? In kjer v bistvu poteka duel dveh artilerij. Ne? In seveda, zahodno orožje, predvsem HIMARS sistemi, ki so prišli v Ukrajino, so malo spremenili, ne zelo velik, delno so spremenili dinamiko vojne. Rusija pač je imela tako velike izgube v vojni, da je v bistvu začela prilagajati svojo taktiko, a ne, izogiba se velikim spopadom, zbežali so, ne vem, iz okolice, na severovzhodu države, iz okolice Harkova, umaknili so se iz Hersona, po domače zbežali so, a ne, zato ker v bistvu v neposrednem spopadu vojske na vojsko je Rusija, ruska vojska skupi s svojimi lokalnimi podizvajalci, tako
sploh ni faktor. Samo z bombardiranjem, raketiranjem in z topniškim obstreljevanjem lahko dela razliko. Ne? Ukrajinci so tisti, ki so na svoji zemlji, so motivirani, dobro vodeni in inštruirani in imajo za sabo logistično obveščevalen NATO support, ki pa ja, dela razliko. Koliko je Amerika upletena, kaj doskrat reče, da je to neka proksi vojna, koliko je Amerika upletena v to vojno, ker vem, da itek, ok, orožje je ena stvar, ne? Druga stvar je čist informacije obveščevalne, ki jim dajo, treniranje. Ne? V bistvu je skoraj vse obstaja razen, da ameriških vojakov tam ni, ki bi streljali. Ne? A je, da, mislim, sem prav povedal, ali... Vsekakor je izrazito upletena, ne? Ampak to v razumevanju konflikta ne sme igrati ključne vloge. Ne? Upletene mislim, z orožjem, vojaško in inštruktorsko pomočjo ne, neposredno na terenu je upletena tudi vrsta evropskih držav. Ne? Konc konca tudi Slovenija. Ne? Prek NATO. Ja, preko NATO, ja. Ne. Ne pa nujno samo preko NATO, tudi preko kakšnih drugih povezav. Ne. In če ne bi bilo tako, a ne, bi že Ukrajina bila davno vojaško poražena, a ne, in bi meje ruskega vojaškega in tudi kakšnega drugega vpliva ne bi bile na ukrajinskih zunanjih mejah, ampak bi že krepko prišle, bi rekel, do Lendave. Ne? Zato, ker pač Mađarska soigralec Ukrajine, soigralec Rusije v tem konfliktu. Ne? In po drugi strani je izjemno pomembno, ne, da Ukrajina preživi zaradi tega, ker ruski vojaški uspeh bi absolutno opogumil Kitajsko za naskok na Tajvan in utrdil tudi kakšne druge avtokrate v tem trenutku. A ne? Bi rekel, politično se v tem trenutku teži poreče po Erdoganu smeje do všes. Ne? Naslednje leto ima volitve. Ja, naslednje leto ima predsedniške parlamentarne volitve ob stoletnici Turške republike in mrhovinarsko bo po moje slavil na krilih ukrajinske vojne. Ne? Pa in kup drugih reči je tle še, ki bi bilo treba omeniti. Ne? Ukrajinske vojne treba res razpravljati v podrobnostih. A ne? To počnem v svojih tekstih in upam, da ljudi temu sledijo. A ne?